Ja, Zveza policijskih veteranskih društev Sever in Zveza veteranov vojne za Slovenijo, to sta pač dve veteranski organizaciji za osamosvojitvene vojne, ki vključujeta policiste in teritorijalce. Vsako leto izmenično organizirata spominsko slovesnost ob dnevu spomina na mrtve na Ljubljanskih Žalah pri pomniku padlim v vojni za Slovenijo. Tudi letos smo tako pripravljali, za organizacijo smo bili mi, Združenje Severne vrsti, in tam sredi oktobra se je vključil državni protokol in predlagal, da združimo te dve zadevi, našo slovesnost in tisto, kar pač državne inštitucije polagajo na tem na Ljubljanskih Žalah, se pravi državna delegacija s predsednikom vlade na čelu. Tam 17. oktobra smo imeli en usklajevalni sestanek, smo se dogovorili za ceremonijal, da najprej položi venec vlada, potem veterani. Tudi dogovorili smo se, da bosta samo dva venca, en državni, en veteranski. In v delegaciji veteranov so tudi bili predvideni, kar so včeraj tudi bili, predstavniki še borčevske organizacije, Zveze društev vojnih invalidov in Tigra. Včeraj, pol ure pred ceremonijalom, smo ugotovili, da ne sodelujemo v tem programu, da bo državna delegacija položila venec vsemi častmi, se pravi gardno enoto Slovenske vojske, igral je policijski orkester, pri pomniku je bila častna straža in ko je delegacija položila, je vojska odšla, orkester je odšel, stali smo tam veterani, svojci in prijatelji, znanci padlih. A pa najbrž ne veste, zakaj se je do te spremembe prišlo. Zakaj so nas zbrisali, tam tisti uslužbenci protokola niso dajali pojasnil, da je pač žal prišlo do spremembe in res smo bili grdo izigrani, ponižujoče je bilo, tam je bilo res hudo je bilo biti tam tisti trenutek.